Ja, na Ministrstvu za infrastrukturo se zavedamo pomena upravljanja prometa na vseh ravneh, tako na ravni tranzitnega prometa preko države, kot upravljanja prometa v sami Sloveniji in v naših mestih. Ob tem nismo pozabili na najnižjo raven, to se pravi upravljanje prometa na posameznih lokacijah. Še posebej so pomembne tiste lokacije, kjer se dnevno ustvarja veliko prometa. Takšne lokacije imenujemo veliki generatorji prometa. To so razne šole, zaposlovalci, kot so podjetja, trgovine, bolnišnice in podobno, kjer dnevno pride veliko število obiskovalcev. In ker smo v Sloveniji še vedno navajeni večji del poti opraviti z avtomobilom, se žal v okolici teh ustanov, predvsem v jutranjih in popoldanskih konicah, zgodi velika prometna gneča, kar pa pomeni, da bivanje v okolici takšnih ustanov ni prijetno, da imamo seveda težave s prometno varnostjo, onesnaženim zrakom in podobno. Zato smo se na ministrstvu lotili reševanja te problematike na različne načine. Ena od teh je bila, da smo pred nekaj leti pripravili nacionalne smernice za pripravo mobilnostnih načrtov. To je publikacija, ki usmerja vse, ki bi želeli izdelati svoj mobilnostni načrt, da vidijo, kako se tega lotiti, kdo jim pri tem lahko pomaga, kako narediti finančni načrt, katere korake je potrebno izvesti, da pridemo do res učinkovitih ukrepov. Tako da smo dejansko izvedli tudi usposabljanje za potencialne izdelovalce mobilnostnih načrtov. Praksa v tujini, kjer so že bolj napredni glede tega upravljanja prometa velikih generatorjev, je namreč pokazala, da tam, kjer je mobilnostni načrt izdelal usposobljen strokovnjak, da so bili izbrani res tisti ukrepi, ki prinesejo spremembe, ne samo neki kozmetični popravki, ampak res nekaj, kar prispeva k temu, da bodo ljudje prišli do lokacije na trajnosten način, peš ali s kolesom, ne pa z avtomobilom, in to je tisto, kar si v resnici tudi želimo. Tu gre za spreminjanje potovalnih navad. Vemo, da je to v resnici najtežje, ker kot pravi pregovor, stara navada je železna srajca in najtežje spreminjamo nekaj, kar smo navajeni početi vsak dan. Zato je treba imeti tle res en celovit nabor ukrepov, s katerimi pristopimo k reševanju. Samo en ukrep ne bo nikoli pripeljal spremembe. Mi lahko razgradimo na primer kolesarsko povezavo, pa ljudje za njo ne bodo vedeli. Ali obratno, promoviramo neke načine trajnostnega potovanja, pa ne ponudimo dobrega javnega prevoza. Skratka, pogledati moramo in na tako imenovane trde ukrepe, se pravi zagotavljanje storitev javnega prevoza, dobre, kvalitetne infrastrukture na eni strani, na drugi strani pa te mehki ukrepi, ki spodbujajo, ozaveščajo in usmerjajo ljudi, da dejansko počnejo nekaj drugače. In to je tek na dolge proge, tu se nič ne zgodi čez noč, tako da je treba veliko sistematičnega strokovnega dela in ustrajnosti, predvsem pa tudi seveda politične podpore, da se zadeve zgodijo. Ja, ko se lotevamo upravljanja prometa na ravni pomembnih generatorjev, so še posebej pomembne na primer šole, pa tudi velika podjetja. Kaj se je zgodilo tam v zadnjih letih? Včasih je večina otrok hodila v šolo peš, nekateri s kolesom, tudi v večja podjetja so bili organizirani prevozi, na primer s tako imenovanimi delavskimi avtobusi, vendar se je pred 20-30 leti v fazi te intenzivne avtomobilizacije pač se to spremenilo. In temu primerno smo tudi drugače načrtovali promet. Načrtovali smo ga po meri avtomobila, ne po meri človeka. Tako da imamo danes situacijo takšno, kakršna je, in tok obračamo, poskušamo obrniti ponovno na nekaj, kar je dejansko že obstajalo. In zdaj v šolah je ključno, da včasih je bilo prometa manj in tudi, če ni bilo pločnika, je lahko otrok šel peša. Danes si tega enostavno ne moremo več privoščiti, ker je v bistvu število osebnih avtomobil na cestah toliko večje, da promet, če ni varnih posebnih površin za pešce in kolesarje, enostavno ni dovolj varen, da bi otroke spustili v šolo peš ali s kolesom. Zato smo se tudi lotili enega projekta za vrtce in osnovne šole s pomočjo dveh didaktičnih iger. To sta v vrtcu Beli zajček, ki nam pomaga spreminjati potovalne navade,
v osnovni šoli pa to počne kokoška Rozi. V bistvu gre pa za zelo podoben princip, ne? Ključno je, da otrokom pokažemo, kako bi lahko prišli v šolo drugače kot s tem osebnim avtomobilom, ki jih pripeljejo v šolo ali v vrtec starši. Ne? Kako lahko pridejo peš, kako s kolesom in seveda vedno v predpogoju, da so zato varne kolesarske in peš poti. V okviru tega projekta tudi usmerjamo predvsem učence višjih razredov v aktivno državljanstvo. To pomeni, da jih naučimo najti kritične točke na poti od doma do šole, jih znati tudi evidentirati na zemljevidih, obrazložiti problem in vse skupaj potem predstaviti tudi na občini, vodstvu občine, jih zaprositi, da te problematične točke odpravijo in jim s tem zagotovijo, da bodo dejansko lahko hodili peš. Ne? Ker ni problem samo to, da so šole velik generator. Ključno je to, da se v najzgodnejšem otroštvu oblikujejo navade ljudi. In če se bodo otroci že v vrtcu in šoli naučili hoditi peš ali s kolesom, je velika verjetnost, da bo to navado ohranili tudi v odrasli dobi. Pri tem, ko delamo v šolah in vrtcih z učenci, delamo hkrati vedno tudi starši, ker oni so večinoma tisti, ki se bodo odločili, kako bodo majhni otroci prihajali v vrtec ali šolo. O tem ne odločajo dejansko otroci, majhni otroci. In potrebno jim je prikazati, kaj pomeni kvalitetno preživeti čas s svojim otrokom. A je to res tisti čas, ko ga ti na hiter vržeš zjutraj iz avtomobila in greš in potem prihitiš po njega in je konec dneva, ali boš vsaj tistih 10-15 minut že zjutraj kvalitetno porabil svojim otrokom. Ne? Treba je pač drugače pogledati na stvari. Hkrati se bo sprehodil, pogovoril, otroci ti povejo na poti domov, vse, kar se je zgodilo, če jim daš priložnost. In to je tisti kvalitetno preživeti časa. Ne? Hkrati pa predvsem gibanje. Ne? Ugotavljajo, da je ta sedeč način življenja pač res velik problem, velika težava. Ministrstvo za zdravje opozarja, da je premalo gibanja celo večja težava kot mogoče sama debelost in ključno je, da se otroci gibajo in ta aktivna mobilnost v šolo in domov je tista, ki jim to omogoča. Ne? In tudi študije kažejo, da otroci, ki hodijo v šolo peš, dosegajo v povprečju boljše rezultate, so bolj zbrani in to je zelo kompleksen odnos do življenja v resnici, ne samo prometa. Ne. Na področju upravljanja prometa v zvezi z velikimi generatorji se bomo v prihodnosti usmerili predvsem na bolj poglobljeno integracijo prostorskega in prometnega načrtovanja. V praksi to pomeni, da bomo že v fazi načrtovanja premislili, kako bomo nek objekt umestili v prostor. Tle je velika razlika, upravljamo mi projekt promet obstoječe stavbe ali neke novogradnje. Ne? Ker na obstoječi lokaciji težko ene stvari popraviš. Ne? Pri novogradnji pa lahko vnaprej načrtuješ tako, da bo ta stavba, ko bo zaživela, imela čim manjši negativen vpliv na okolico z vidika povečanih prometnih tokov. Tako da je to res ključno, da se pri umeščanju objekta v prostor zagotovi, da bo objekt, ki generira veliko prometa, dostopen, dobro dostopen, na dobro dostopni prometni lokaciji, da bo imel v bližini recimo postajališče javnega prevoza in če se le da, da se ga umešča v območje mešane rabe. To pomeni, da je na nekem območju, v neki četrti, na majhnem prostoru in šola in trgovina in banka, pošta, zdravstveni dom, in na tak način ustvarjamo mesta kratkih razdalj. To pomeni, da nam ni treba za vsako stvar v avto in se ne vem, nekam daleč odpeljati, ampak lahko večino dnevnih opravkov naredimo peš ali s kolesom in če imamo ob tem še dobro organiziran javni prevoz, dobimo res mesto, v katerem ne bo prevladal avtomobil in taka mesta so na koncu prijetna za življenje, varna, zdrava in to je naš cilj.